Živijo infodromovci, zadnji predpraznični petek je skrajni čas, da se v oddaji pogovorimo o petardah. Tako boste danes poznali Nejca, ki opozarja, da ne mečite petard, saj se vam lahko zgodi tako, kot se je njemu. Potem se bomo skupaj ozrli v nebo in poiskali Iztoka, ki kroži okoli Irene. To sta namreč slovenski imeni za planet in zvezdo. Spoznali pa boste tudi Nejo, ki z babičnim šivalnim strojem čisto sama ustvarja božične okraske in razgibali možgane s križankami. To pa zato, ker je jutri svetovni dan križank. A ne pozabite, infodrom je že danes, nekaj minut čez 18 na prvem. Se vidimo.